Spoštovana slovenska, evropska, morda celo svetovna javnost, lepo pozdravljeni. Danes se bomo v podcastu pogovarjali o oceanih. Zakaj? Ker je 8. junij svetovni dan oceanov. Ker zaščita oceanov v resnici pomeni zaščita nas samih, ljudi. Ker se skoraj da 4 milijarde ljudi za preživetje zanaša na oceane, ker nas oceani tudi hranijo in ker je človek tisočletja duhovno in kulturno povezan z oceani. A v tem trenutku so oceani eni največjih ekosistemov, katerih trenutno stanje nakazuje našo grdo plat, torej grdo plat človeštva. Vsa morja so preobremenjena z odpadki, podvodnim hrupom, z onesnaženjem, upadom gospodarsko pomembnih ribjih populacij in seveda tudi drugih organizmov. Skratka, oceani so na udaru človeka in pa seveda tudi podnebnih sprememb. Zato čas je, da zavihamo rokave in ohranimo ta prelepi in pomemben del narave. Z menoj v studiju medijske hiše Delo sta dva zelo zanimiva gosta, in sicer Nika Vegar in pa Miha Vivoda. V tej epizodi se bomo pogovarjali o oceanih, o vajni povezanosti z oceani, naši povezanosti in seveda o tem, kako bi lahko skupnimi močmi ohranili ta zelo pomemben del planeta Zemlje. Pogovarjali se bomo o trajnosti, o varovanju, ampak predno vaju umestim, nekako tudi predstavim, bi vaju tako osebno vprašala, se vama zdi, da imamo sploh posamezniki neko moč, da spreminjamo svet na bolje, da izboljšamo kondicijo oceanov in vseh morij tega sveta? Nika? Absolutno. V bistvu vsak posameznik lahko naredi v svojem vsakdanu nešteto korakov, ki so okolju v bistvu prijaznejši. Z nekim razmislekom, v bistvu nekim počasnim načinom življenja, predvsem z omejevanjem potrošništva in želja. To je to, kar lahko naredi vsak, tisti, ki je pa še malo bolj aktiven, pa lahko o tem govori na glas. Pa z različnimi aktivnostmi ali pa inicijativami pač pripomore še bolj, da je njegov glas še bolj slišan. Miha? Se absolutno pridružujem nekim mnenju. Je pa res, da ta zgodba o kapljici v morju je vprašanje, ki sem ga v bistvu že od začetka mojega aktivnega delovanja v naravovarstvu skozi poslušal. Od mimoidočih, od prijateljev, od marsikoga. In po vseh teh letih pa, hvala Bogu, tega vprašanja več ne slišim. Ker mislim, da dejanja, ki so za nami v teh letih, kažejo na moč posameznika, posameznikove dobre ideje in da vsak, bom rekel, dobra akcija šteje, kaj še da tudi, bom rekel, če se razširi tudi na druge ljudi. Tako da, absolutno da. Nika Vegar, pred 20 leti recimo, pred 10 leti, si si predstavljala, da boš v podcastu, v medijih, na svojem blogu, na platformah, kjerkoli že, torej v javnosti, predstavljena kot recimo okoljska aktivistka? Ne, še zdaj si to ne predstavljam, tudi se tudi tako ne počutim. Prej bi rekla, da sem mogoče neka ozaveščena potrošnica ali pa naravoljubka, nekaj v tem stilu. To sem bila že od nekdaj, pač naravo sem imela rada, vzgojena sem bila z nekimi vrednotami, kot so spoštovanje, ne vem, preprostost, skromnost, tako pač take stvari za širše družbeno dobro. Me je pa pač moja karjera zanesla valovi in na zelo namodni breg in klepoti in tako da v bistvu to potrošnjstvo sem krat zelo živela. Zdaj sem pa vesela, da pač te potrebe nimam več. No. Pravzaprav tvoj življenjepis razkriva, da si bila nenehno povezana z lepoto bivanja. Tako da te morda tistim, ki te ne poznajo, rahlo predstavi, namreč podpisuješ se kot nekdanja modna urednica priznane slovenske revije. Trenutno pa od leta 2013 ustvarjaš svoj blog pod imenom Beautiful Blog. Ritmična gimnastika, ličenje, moda, lepota, ustvarjanje, pisanje, urednikovanje. Skratka, vse to nekako nakazuje na tvoj poklic, tvoje hobije in pa seveda na tvojo naravnanost k lepoti bivanja. Gre pri ohranjanju in opomniku, da je treba ohranjati oceane, morja, narave, tudi pravzaprav za
skupni imenovalec, nekako se vse sklada in sklaplja v težnjo po lepoti bivanja. Ja, ful si lepo tvoje. Ja, zame ja, v bistvu si ne predstavljam, tudi ko ljudje govorijo o lepoti, da to ne pomeni lepota za vse, za pač celoten svet, za okolje in za nas tako znotraj sebe. Ne? Tako da jaz si ne predstavljam, da govoriš o lepoti in uporabljaš neke izdelke, ki vsebujejo mikroplastiko, kemikalije, da to na vse zadnje uporabljaš na dnevni bazi, mečeš v smeti in vse to se potem odplakuje v vodo in v končni fazi v morje, oceane. Ne? Ja, ta lepota bivanja je lahko tudi v bistvu trajnostni način življenja. In tudi pravzaprav modna industrija ali modni trendi grejo pravzaprav v smer nazaj k naravi, torej, da je vedno bolj vse naravno lepo, ne pa izumetničeno. No, trendi so različni. Tukaj pa nisem najbolj podkovana. Trendi so različni. Me boš popravila. Enkrat so glasni, eni drugič drugi. Jaz v bistvu tega mojega načina življenja ne jemljam več kot trend, ampak kot nujo in tako se mi tudi zdi, da je prav. Pač, znotraj vsega tega, se pravi spoštovanje narave, neke mogoče pač manjše potrošniške aktivnosti, lahko ustvarjamo zelo lepe trende. Ni pa to pogoj, da si ti pač, bom rekel, do okolja prijaznejši. Ne sme biti to pogoj. Miha Vivoda, enako vprašanje postavljam tebi. In sicer, namreč si doktor farmacije in pravzaprav ta industrija je velikokrat pravzaprav nekje v ospredju, ko naštevamo krivce za okoljske pravzaprav problematike, ampak ti si se odločil pravzaprav to zgodbo obrniti in se odločil, da boš prispeval k izboljšanju stanja. Res. Kaj te je vodilo, kaj te je motiviralo k temu? Zdaj takole, za me danes farmacija v bistvu za različne ljudi pomeni večinoma industrija. Zame farmacija je vedno pomenila lekarniška farmacija, torej poslanstvo pomagati sočloveku. Predvsem zato, ker sta oba starša lekarniška farmacevta in je v bistvu ta poklic bil tisto, kar moj superheroj. Ne? Vedno sem pač tako pred šolo, po šoli sem bil starši in sem občudoval ta v bistvu direktna pomoč ljudem. Tako da farmacija, ja, ampak lekarniška, torej tisti stik uporaba znanja v službi človeka, sočloveka. Kljub temu, da sta starša bila farmacevtami in tudi nikoli pa zanimivo nista od mene pričakovala, da bom farmacevt, tudi nikoli me nista usmerila v to. Spomnim se zanimivo, samo enkrat mi je mama rekla, bodi kar želiš, tudi če boš pobiral odpadke, bodi v tem dober in doktorat. In zanimivo, kljub doktoratu in, bom rekel, res dolgoletnih izkušnjah z področja farmacije na najrazličnejših nivojih, me danes ljudje poznajo kot tistemu, ki pobira odpadke. Ne? Kar ti je da, mama tako, kot neka rojnica dala tako, v zibelko. Tako, zelo zanimivo. Torej, nikoli nisem vedel za to poslanstvo, čutil to poslanstvo, ampak se mi je, bom rekel, skrb za naravo zelo nekaj vsakodnevnega, pač neka odgovornost, ki jo moram imeti, kljub temu, da tudi starši mi niso direktno to omenjeni, ampak z vlastnim vzorom vidiš, kaj bi moral početi, se mi je res stvar zelo naravno zdela in postala v bistvu vse bolj prisotna v meni in pač danes sem tu, ker sem po neki inerciji, ne po, bom rekel, neki veliki politike. Pogosto je javnost, pa ne samo slovenska, tako imuna, ko recimo v medijih pišemo o pomembnosti ravnanja z odpadki. Te besedne zveze so težke, ravnanje z odpadki in tako naprej, ampak ko se preslikamo recimo na ulice ali na reke ali na morja, ko supamo, ko se sprehajamo pravzaprav, nas odpadki motijo. Samo pomislimo lahko, kako je, če gremo v mesto, ki je snažno, urejeno ali v neko mesto, ki je polno nesnage. In ti si pravzaprav skočil na sup, želel doživeti strast, športno strast in ugotovil, da je čisto preveč odpadkov. Ja, definitivno. Na morju. Tako, predvsem pa je šlo tako spontano, organsko. Točno to. Bim rekel, ko si v tistem pač modrini, ko veslaš, ko uživaš v kolesju, ki ga v bistvu narava ti ga daje, v Sloveniji, v tujini, ne moreš nemo tiste vrečke, ko priplava in te, bom rekel, z gladine tako gleda. Ne? Res pokvari ta moment, ja. Ne? In sup je ena taka res
perfektna zadeva, ker z med veslanjem, samo z veslom, rekel, prestrežeš tisto vrečko, jo daš gor na sup in gremo naprej. Torej, nikakor ne zahteva od tebe neke pomembne, dodane, bom rekel, energije, enostavno lahko to narediš in nazaj priješ pa tudi s 50 kilimi odpadkom, če je kaj takega in res nisi nič, bom rekel, si odtrgal z ust, torej zelo lahka stvar. Tako da, bom rekel, stvar zelo enostavno je poskrbeti za naravo, če imaš, bom rekel, nekaj afinitete do tega oziroma ne greš spregledati oziroma ne daješ odpadek v naravi, da je kdo drug za njegovo odstranjevanje odgovoren. In vse zadnje, če slediš pravzaprav kakovosti življenja, ne, ali če si vsaj malo estet, neokrnjena narava je nekaj pravzaprav najlepšega in tudi zelo pomembna za človeka in njegovo psihofizično ravnotežje in kondicijo. Prej smo govorili o moči posameznika. Vesela sem, da oba verjameta v to moč, glede na to, da je pokrovitelj tega podcasta, ki ga pripravljamo s skupnimi močmi, blagovna znamka Rio Mare, se mi je zdelo zanimivo, kako pravzaprav je ta blagovna znamka, korporacija, ki jo poznamo po celem svetu, jo imamo radi, je na, pravzaprav pri nas doma vsak dan, domala pri vseh, nekako obrnila ploščo in zagnala družbeno odgovorni aktivizem v smislu reševanja oceanov. Imajo korporacije moč ali imajo moč, kako ocenjujete moč korporacij v tem trenutku? Ali bolj onesnežujejo ali so pravzaprav neki opinion makeri, neki paradni konji nove realnosti, čistejše realnosti? Jaz v bistvu bom kratko iskreno povedala tudi sama, sem, ko so mi sporočili, pač ko smo se prvič pogovarjali o sodelovanju, sem malo zastrigla z ušesi in si mislila, res je to sploh mogoče, ampak tako večkrat naredim, ker sodelujem z različnimi znamkami, ki se odločijo pač za bolj trajnostno, se pravi svojo prihodnost in hkrati tudi vpliv na industrijo. In zdaj v bistvu te znamke cenim bolj, ker vem, da so nekak pionirji, v bistvu stopajo šele po poti. Ja, to je njihova naloga, skoraj da bom rekla, iz moje strani neka dolžnost, ampak vse njih veliko, ki se za to odločajo. Ne? Tako da vsako znamko, ki se odloča tako pot, spoštujem, podpiram, širam njen glas, seveda pa to vse prej preverim, če je to, kar delajo res. Tako da sem ful vesela, da sem pač Rio Mare zdaj spremljam že nekaj časa in da vse te njihove zaveze, ker so podali na začetku, tudi zdaj sproti uresničujejo in hkrati vplivajo na industrijo, se pravi na ostale, ki so v tem, v tej, bom rekla, v ribištvu in hkrati tudi na potrošnike, da se vsi mi zavedamo bolj, kaj v bistvu s tem, ko uživamo plodove morja, na kakšen način mi vplivamo na to, ker mogoče tudi mi sami prej na to sploh nismo pomislili. Ne? Zdaj pa, ko se o tem bolj govori, ko imaš izbiro, se pravi pred svojim pragom, da lahko izbereš nekaj, kar je okolju prijaznejšega, in ko se hkrati tudi govori, da je pač ribištvo nek zelo močen dejavnik pri onesnaževanju oceanov, se tudi v bistvu ta naša mogoče potrošnja, da ne uživamo rib ali pa konzerviranih izdelkov ali morskih, tok zelo velik in tok brez nekega občutka odgovornosti spreminja. Tako da se mi zdi, da imajo velik vpliv. Ja, je pa to sigurno težka pot, ampak nekako nujna za vse v bistvu deležnike v industriji. Ja, zanimivo, ko omenjaš, da preverjaš verodostojnost, bom rekla, ker čistost trajnostnega delovanja, recimo v tem primeru blagovne znamke Rio Mare, to je pravzaprav zelo zahtevna naloga. V tem podcastu, v tej seriji se z zelo uspešnimi podjetniki pogovarjamo, kako nad njimi bdi vodilo ESG, ki ga morajo upoštevati in kako pravzaprav morajo zato, da ohranijo svoj poslovni ugled, celotno verigo dobaviteljsko preverjati, ali so vsi trajnostno neokrnjeni. Ampak kaj tebe recimo prepriča
ko preverjaš, s kom pravzaprav sodeluješ, ali se podpisuješ pod neko zgodbo, ki je res verodostojna, gledaš kakšne certifikate, to je verjetno kar analitično delo. Je. V bistvu ugotavljam, da sem zadnje čase ful povezana s temi analizami in da me to na nek način tudi všeč. Ne vem, kakšno kreativnost sem v tem našla. Ampak ja, v bistvu pogovori znam, ko se začnejo, da pač mi predstavijo svoje zaveze, neke svoje certifikate, recimo te okoljska poročila, vse to. Potem pa vse to preverjam na drugi strani, ne vem, z raznimi organizacijami, kaj pač o tem govorijo, kakšen je nasplošno problem te industrije, pa predvsem potem, z, kaj o tem mislijo nevladne organizacije, te, ki so pač v to vpete. Preverja se pa vse, v bistvu mora biti dobavna veriga, se pravi, do zadnjega čim bolj transparentna, kakšne vire pri svoji proizvodnji uporabljajo, kako vplivajo na okolje, kako to zmanjšujejo, kako, ne vem, delajo z odpadki, kam vlagajo dobiček, vse to se pač nekako sešteva ali pa bom rekla, vse to vplive na moje mnenje, ali so te znamke, s katerimi sodelujem, res na neki poti, v bistvu, ki je, ki ni samo marketinško, bom rekla, okolju prijaznejša. A si sploh zamišljaš, kako bi ti lahko neka napakica ali spodrsljaj pri tem preverjanju škodoval pri tvojem ugledu, recimo? Kakšni bi bili recimo odzivi, namreč javnosti so zelo, zelo grobe včasih pri... Pa v resnici ne pomislim na to, zato ker je tudi samo te podnebne spremembe, bom rekla, vse, kar se tiče trajnosti, je zelo široko področje in nekako dokaj mlado. Vsi delamo napake, delajo jih znamke, delamo jih mediji, delamo jih posamezniki in če se to zgodi, pač je drugi korak pomemben, kako kaj s tem premostiti naprej. Tako. Ker ja, tudi za industrije, za katere smo mislili, da so zelo trajnostne, se je s časom izkazali, da mogoče pa niso. Ampak vsem so bile pomembne pri tem, da se je nasplošno neka industrija razvila okolju prijaznejšo različico. Če samo govorimo o parmodi, naprimer, najprej bil zelo popularen organski bombaž, kasneje se je izkazal, tudi izkazane so se pomankljivosti le tega, ne? Ampak vseeno ne gre pomembnosti odvzeti temu, da se je organski bombaž začel pojavljati na trgu, da se o tem govori in da se hkrati potem pač te pomankljivosti ali pa vseeno vplive, ki jih ima gojenje organskega bombaža na okolje, zmanjšuje. Tako da ja, to je proces, vsi v tem grešimo, jaz tudi siguran, ne zakrivam si oči pred tem, ampak ne, hkrati tudi nisem jaz neka strokovnjakinja, se ne jemljem za to, pač želim samo svoj vsak dan, ki je mogoče, ki je okolju prijaznejši ali pa postajajo z njejo dan, prikazati drugim, kako lahko temu sledijo, da jim je bolj enostavno, no, na ta način. Všeč mi je, Nika, tvoja sproščenost in pravzaprav ta zdrav razum pri tej tematiki, ki vendarle je nekje podvržena tudi novim dognanjem in tudi razvoju različnih smernic in standardov in tukaj se pravzaprav moramo na dnevni ravni nekako prilagajati in ozaveščati. Miha, strasten super, tako se pravzaprav naravnovarstvena tvoja zgodba pričela, pa me zanima, Slovenci smo superi, ne? Pravzaprav to je eden izmed takih športov, ki skoraj da, ne vem, če je kdo še v Sloveniji, ki ga ne pozna. Pa vseeno, katere lokacije so tebe presunile v tem negativnem ali pa v pozitivnem smislu, ko govorimo o odpadkih, o onesnaženosti? Ja, dobro vprašanje, ker ima res veliko presenečen zame. Ja. Recimo, prve na obali, torej... Crown Jewel naše obale, torej je Mesečev zaliv, ampak na žalost je zaradi toka pa smera burje, ki ravno, mu rekel, v tisti smeri piha iz smeri Italije, ko jo čistimo, našo obalo, tisti del najbolj prizadet. Ker pred prvim delom torej direktne meje nas ščiti debeli rtič,
ko se pa ta senca rdečeg, debelega rtiča nekako pojenja, vidimo, da ta od Izole naprej je najbolj izpostavljena ravno ta del obale. In res negativno sem bil presenečen, ko sem začel to delati, kako je ravno ta naš najbolj del obale, ki smo najbolj ponosni, bom rekel tukaj, res najbolj pod udarom, kar me je razžalostilo. Drug velik šok je pa bil, ko sem šel prvič, sem s kolegom šla supat celotno Ljubljanico. Torej, od Vrhnike pa do izliva v Savo. In sva si planirala, da bova pač od Vrhnike do Ljubljane pač hitro prišla, pa bomo imeli kaos v Ljubljani, ja ne? In pol naprej bomo že videli, kako bo šlo. Mi da dejansko v skoraj treh, mislim, da pa jih treh, štirih urah mi je kolega rekel v Vrhnik in Miha, ne moreva več, greva naprej. Stvar je bila tema, da med polji, med, bom rekel, najbolj neokrnjenim delom narave, k Ljubljanica za moje pojme teče, je tam bilo največ odpadkov. Bodi si od, bom rekel, kar me je najbolj presenečilo, od ljudi, ki so pač živijo z naravo, torej so neki vrtičkari, poljedelci, stvari, ki jih niso več rabili, vreče, gnojivo in podobno, so se obešale po drevesih. Po drugi strani pa tudi naš način življenja, ne? Torej gremo v naravo, piknik in podobno, tam smo imeli od žarov do 200 steklenic, ki so bodi si plavale po Ljubljanici, bodi si, bom rekel, okolja. Ne? Torej, ta res bil velik šok. Mislim, kaj smo lahko v samem centru Ljubljane pobrali, ni bilo kapljice v moru tega, kaj smo dejansko, bom rekel, počeli na samem, bom rekel, izviru. Mislim, res šok. Ne? Tako da, dosti krat pri temu, kar počnemo, nas preseneti dejansko stanje. Ne? Tako da, ja, veliko presenečenje po temu. Sama si pravzaprav sploh ne zamišljam, da bi na tak način ravnala. Mislim, to se mi zdi res eno vedenje, ne vem, izpred tistih časov, recimo, ne vem, barbaro, jaz ne vem, to se mi zdi prav barbarsko početje, ne? Ampak ljudje smo pač različni, verjetno pa nisem v zmoti, če rečem, da je ta vaša čistilna akcija, ki ste jo poimenovali Skupaj za našo obalo in bo 2. junija, lahko povabimo na to čistilno akcijo, tretje leto zapored, da najverjetneje pričakujete največji obisk in udeležbo. Ja, res je. Zdaj, tako, posebnost našega društva je to, da v bistvu ljudi stimuliramo, da, bom rekel, skrbijo za svojo naravo na dnevnem nivoju. Torej, naj ne čakajo na akcije, ampak da naredijo v svojem okolju maksimalno, kaj lahko naredijo. Na različnih področjih. Bodi si, bom rekel, tako kot Nika svetuje, bodi si, bom rekel, med športnimi aktivnostmi, kot mi to svetujemo, pa naj bo supanje, naj bo tek, naj bo plavanje, karkoli. Mi smo se najbolj najdli v tem supanju in skušamo, kot si prej lepo povedala, sup je taka zelo prijazna panoga na različnih, bom rekel, na jezerih, na rekah, na morju. In bom rekel, želimo ljudem pokazati, kako enostavno je to supom. Hkrati pa supom tudi lahko pomagamo ljudem, tudi bom rekel, javnim institucijam, ki čistijo okolje, ki pa dejansko zaradi določenih delov ne morejo priti do tja. Skalometi med Izolo in Koprom so izredno težko, bom rekel, obvladljivi, so vidika od pobiranja odpadkov za neko javno ustanovo, a ne? Torej, zelo težko je tam. Supom, z druge strani prijemo zelo enostavno. A ne? Enako velja pri rekah, jezerih. A ne? Torej, supom zelo hitro pridemo do tudi najteže, bom rekel, dostopnih delov in tam naredimo zelo veliko. Te akcije pa še vedno ohranjamo, ker mislimo, da je, bom rekel, zelo dobra, bom rekel, priložnost, da se mrežimo, da se izmenjujemo, bom rekel, izkušnje in da dejansko se tudi podružimo, isto misleči, tako da res toplo vabim vse, da se nam pridružijo 2.6., torej to nedeljo. Torej 2.6., obalni pas od Kopra do Izole, vsi, ki supamo, in to nekje pod dežnikom sodelovanja blagovne znamke Rio Mare in pa seveda vašega društva Naredi nekaj za naravo. Ampak ta akcija pravzaprav ni ostala neopažena. Namreč, kolikor vem, bo tudi mednarodna udeležba. Prihajajo na ogled dobre prakse tudi iz recimo zgledne Avstrije. Točno tako. Zanimivo. Ja, čestitam. Hvala. Dejansko v bistvu nas je ta ljubezen do naravovarstva in supa zbližala s kolegi iz Avstrije, ki, bom rekel, prav tako vidijo
ogromno še možnosti, da lahko naredimo za lokalno okolje in ne prepuščamo tega nekomu drugemu. Ne. Sej bo, oziroma sej nekdo za to plačan, sej nekdo za to odgovoren. Ne. Ampak, če želimo pač se tudi ponašati ali pa uživati v lastnem okolju, je prav, da tudi sami nekaj direktno naredimo. In eno lepo prijateljstvo je nastalo tudi z tega, tako da bimo tam med 20 do 30 celo reševalcev iz Avstrije, ki bodo dejansko nam pomagali. In mogoče še dopolnim, vsak se lahko pridruži. Ljubitelj supanja, ki mogoče tudi nima supa, bo ga pri nas dobil, lahko nekdo peš, nekdo na kolesu, lahko nekdo na kajaku, surfu, torej tudi to. Torej mi pod nekako voditeljstvom supa to počnemo. Zelo pomemben člen v tej naši akciji so tudi potapljači, ki se nam pridružijo in nam pomagajo pogledati tudi pod morsko gladino, kjer pa nažalost se nahaja več kot 2/3 odpadkov. A ne? Tako da tisto, kar vidimo in kar nas moti, je samo, bom rekel, vrh gore naših problemov, tako da smo vedno srečni, da lahko tako lepo sobivamo in sodelujemo z potapljači, ki nam pomagajo tudi odstraniti iz dna morja kup naše slabe vesti. Ja, točno to, slaba vest, ja. Ampak lahko se obranimo, ne? Tako da pravzaprav gledamo na vsak svoj korak in smo seveda družbeno odgovorni, okoljsko odgovorni. Koliko od kilogramov, ton, ne vem, o kakšnih merah pravzaprav lahko govorimo, pa ste pobrali preteklo leto? Zdaj, smo preteklo leto, mislim, da smo tam okoli 3 do 4 kubike. Kubike. Aha, ker na koncu pol smeti, ko jih odvažamo. Drugače pa nekako gre to kakšne, ne vem, 3, 4, 5 tisoč odpadkov, ker štejemo večinoma večje kose. Bom rekel, ne štejemo toliko, recimo, ne vem, kakšnih cigaretnih ogorkov in podobno, ker se številke ratajo zelo hitre, zelo velike. Ne. Sicer v naši ekipi smo šteli odpadke kar dolgo časa, do ene tam preko 300 tisoč. Zato, ker mi dejansko poberemo vsak kos odpadka. Ne? Torej, mi, bom rekel, vsak kos, ki ga prijememo in ga vzajmo. Torej, bom rekel, smo tudi to beležili, tudi razvijamo še tudi aplikacijo za beleženje odpadkov. Zmagovalec dobi recimo nov sup. Ali pa recimo dobi zmogo za en mesec izdelkov Rio Mare. Ali pa čisto okolje, rekel bo za vse nas. Ne. Ja, no, tako pravim, bom rekel, delamo res na temu, da tudi se dobro počutimo. Ker tukaj nekaj delamo naprej za naslednje generacije, ampak vsak, ki pobere odpadek, se dobro počuti. In bom rekel, jaz se rad dobro počutim na dnevnem nivoju. Tako da ne smemo pozabiti to. Dosti krat je vodenje osveščene, za moj pojme, tudi malce napačno. Kot si prej omenila, odpadek je taka grda beseda. Ne? Se bojimo, je umazano. Ne? Spomnim se, enkrat sem supal po Ljubljanci, en izmed teh, ampak ni bilo takrat, ko smo s kolego veslala. Sem isto tako. Sem bil neko za mladino, otroke smo zbirali neka sredstva. In jaz sem seveda med veslanjem sem pa še pobiral odpadke. In prijem do centra in menka je kaš, ki verjetno tam trenira vsak dan. Ne? Mi reče, čestitljivo, ampak umazano delo. Ne? Sem rekel, glej, glede čestitljivega ne vem, umazano sigurno ni, sem rekel, jaz umazano je odvreč odpadek. Sem rekel, če ga poberem, se ne počutim nič umazanega, a ne? Tako da, jaz pravim, premalo govorim o temu, da se tudi dobro počutimo, če nekaj naredimo za nekoga, ki tudi ne vemo koga. A ne? In to tudi želimo mogoče širiti. Premalo se zavedamo tega, bom rekel, tudi dobrega počutja, ki če nekaj dobrega narediš, tudi nekaj zase narediš dobrega. Na vse zadnje moramo planet Zemlja našim potomcem dati približno vsaj v takšnem stanju, kot smo ga prejeli od naših prednikov, tako da to je nekje naša zaveza. Predno se bomo pogovarjali, kakšni so kje odzivi tudi lokalne skupnosti, kako kaj Primorci pristopijo k tej čistilni akciji skupaj za našo obalo in ali se lahko zgodi, da bo zmanjkalo odpadkov, če bo preveliko število prostovoljcev? To bi bilo zelo čudovita stvar, da bi nam zmanjkalo odpadkov, to ne morem biti bolj srečen kot to. Žal imamo kar dobre rezerve, sicer živimo v lepem, lahko rečem tudi relativno čistem okolju, ampak glede, naš cilj je, da pridemo, da se samo lepo družimo, se fajn imamo
in da ne bo nobenega odpadka. Torej, to je cilj, v katerem stremimo in nismo nikoli razočarani, če na koncu so kante prazne. A ne? Torej, bom rekel, je res tista naš največji dosežek tega. Ne? Nika, supaš? Supam. Začela sem noseča še Wow. dolga leta nazaj. In ja, pri nas doma vsi supamo. To akcijo pa v bistvu spremljam in letos se bom tudi udeležila prvič. In se veselim, v bistvu sem pričakovala vprašanje, zakaj se bom akcijo udeležila, ampak je že Miha rekel, da je to neko mreženje, druženje z isto mislečimi ljudmi in tega se v bistvu najbolj veselim. Tako da... Ja, ampak jaz sem prepričana, da... da si tudi v svojem časopisu, v svoji reviji, veliko krat tudi mogoče posvetila prostor supanju, ker je bil to nek nov šport pred leti in potem si kar predstavlja magazinske fotografije, kako so potem kakšne res zverzirane punce, tudi recimo, ne vem, delale jogo ali pilates na supu, ampak a si predstavljaš pobirati odpadke med supanjem? Si. Aha. Jaz jih pobiram tudi med plavanjem, jih modimo nekam na dopust, kjer pač ni na otoku ni česar in ta otok je ena najbolj umazanih obal, kar sem jih videla v Jadranu. Ja, in pobiramo, cel dopust pač pobiramo odpadke. Prvo leto smo pobrali recimo več kot 400 sandal, ne parov, in ogromno vreč, predvsem plastenk, pijač, olja, kozmetike. Drugo leto se je to število zmanjšalo, ampak še zmer je bilo več kot 100 čevljev. Tako da odzivi mojih sledilcev in sledilk so bili, zakaj to sploh počnete, to so tuji odpadki, packi, kdo je to odložil, ampak ja, to prinese morje v bistvu na neko lokacijo, kjer življenja pravzaprav ni. Tam najboljši vidiš, da kaj morje vse nosi s sabo in pusti na obali. Ker ljudje tega tam ne pobirajo. Ne? Tako da ja, obale na Jadranu so čiste, če so obljudene in v sklopu nekih hotelskih ali pa apartmajskih naselij. Če so pa to divje, lepe naravne plaže, so pa nažalost že zelo umazane. Pač umazane v smislu odpadkov, plastičnega odpada predvsem. Miha, ampak recimo tako, da za vse tiste, ki jih zanima pravzaprav, da bi se priključili tej čistilni akciji, kako to dejansko poteka? Ali jim date kakšno, ne vem, kaj jim date, kakšno orodje zraven, ali za pobiranje, to z rokami, ali to v kakšne vrečke dajete, ali kako sploh to poteka? Predvsem za otroke damo kakšne rokavice. Ok. Ne? Drugače mene prašajo, ja, in kaj greš, ti greš torej supat z vrečko? Ja. Ne rabim, ker bom vrečko najdel, možem supat, a ne? Tako da, ena izmed prvih stvari, ki bom najdel, bo vrečka, v katero bom dal še ostale vrečke, aha, ne? Tako da, samo dobra volja je tista, ki je potrebna. Ampak supate v stojem, potem vidite odpadek, se ustavite, ste malo spretni, tako. Lovite ravnotežje. Z veslom lepo. Z veslom. Uvereš in ga daš gor, lepo. Zelo, zelo enostavno, zelo enostavno. Se spomnim, stoji za enega spet čiščenja. So bili take, da smo na koncu bili zverzirani, da smo že z veslom en drugemu na sup metali gore. Tako mislim, se zabavamo. Se zabavamo, se treba narediti tudi pač tako prijetno, prijetno in vse skupaj, bom rekel, še prehitro mine. Drugač pa, tako, kaj gremo mi na morje, ne, pa tudi do tja pač ni tam cest, pelje na Senčovan, pa mi zmeraj sprašujem mamice, pa kaj pa to nesete s sabo, pa igrače, pa mu potreb. V odpadu se najde vse, kar potrebuješ, pravzaprav. Tako res, vrečke, ne, igračke, polomljene, sandaliček, pozabiš, klobuk, mreže za lovljenje, ne vem, rib, pač tam za igro z otroki, kangalce, to res leži vse sorte na plaži, ja, ne. Rio Mare ima ene take zelo priljubljene, prikupne videoposnetke. Spomnim se enega posnetka, ki je nagovarjal otroke. Mislim, da je bil naslov Deklica in ocean. To je del zgodbe Rio Mare, ki nekako nagovarja to otroško populacijo, ne, ki jo je treba vendarle motivirati. Kako ti otroke motiviraš?
Koliko imaš stare otroke? 10 pa 16 bo zdaj leta starejša. Kako ju prepričaš, da se med počitnicami, težko pričakovanimi, na samotnem otoku. To mora biti za najstnike, tako bi rekla, v poprečju grozljivka. Namreč ima tudi sama najstnike, tako da se vem, kako to gre. Ne vem, v bistvu, ja, imam tudi sama te vprašanje. Leto smo se pogovarjali, ali bi šli še na ta dopust v samoto. In odgovor obeh punc presenetljivo je bil ja, pa za dalj časa, kot smo šli lani. Wow. Da zaenkrat očitno imajo ok. Njun pogoj je, da pač pride še kdo, kdaj z jadrnico na obisk. Mal bi se kasneje dotaknila tudi tega športa jadranja, oziroma bolj turističnega jadranja po odpadkov. In pač tam jo pa res ne silam v fobiranje odpadkov, ampak na majhnem otoku, kjer res načni, kaj dost drugega nimaš za počet. Pač jaz tudi ja grem malo motme, da so odpadki na obali, začnem pobirati, malo se razgibam, fajn se ob tem počutim, ni mi nič težkega. In včasih mi pomagata, včasih pa tudi ne, pač ni. Ne silam jo v to, verjamem pa, da ker to gledata, da jima bo težji kdaj, ko pri roki ne bo od koša za odpadko v to vršiti kar nekam. Upam, ja, da to ne prav posta. Gotovo. Ja. Ampak, da vidi ta cikl, a ne, kako je, ko ti nekaj vržeš odpad, da se lahko tudi v tem se veliko ugovarjamo. Pač te odpadki, ki so tam na otoku, so mogoče priplavali, ne vem, iz Albanije, Grčije, Južne Dalmacije, tudi iz kakšnega odlagališča smeti, ti odpadki definitivno so iz kopnega in so bili lahko tudi pravilno odloženi, ampak ker je mogoče odpad na morju, blizu obale ali pa na kakšnem hribu, kjer je veter, ne, to tudi pristane v vodi. Tako da pač probam jo spodbujati k temu, da čim manj stvari kupujemo, čim manj plastike uporabljamo in potem pač probamo ločevati res dosledno vse in metati v smeti, kjer vemo, da se bo vsaj potencialno lahko zgodila reciklaža, tako da jaz tudi recimo svoje kozmetike, ki jo nosim na morje, ne nosim v majhnih embalažah, pa te embalaže tam mečem med odpad, ker vem, da ima Hrvaška slabši sistem recikliranja, kot ga ima Slovenija. Pač neke take stvari debatiramo. Ali prav fizično pobirata, ali pa ne, ja, včasih, ja, včasih pa tudi ne. Pravzaprav spoznavam, da gre za nek novi val ali novi val novih statusnih simbolov. Pravzaprav bo kar nekako dober slog življenja se izkazoval, če bomo živeli po takih principih, vzgajali otroke po teh principih, da ne rečem, da bo to pravzaprav kazalo na naš ugled, ozaveščenost, modrost, ampak verjetno bo pa ta mainstream pa postal takrat, ko bo to seksi. Kdaj je lahko biti green, eko, okoljevarstvenik, družbeno odgovoren seksi? Tako modno seksi. Tako kot... očitno nisi videla mojih Instagram fotke. Sem videla, sem te hodila tudi to vprašati. Po odzivih nekaj sem se že dotaknila. Sigurno je, pač če kot patkom pripeta znana oseba ali pa golo telo, je to definitivno ja. Bolj odmevna novica, tako. Kot pa če pač pobiram... Jaz. Hvala, je definitivno. Ja, ja, in tudi tega se poslužujem včasih, da dosežem večje število ljudi. Ja. Itak si v kupalkah ja. Tam oblečen, ja. Pač narediš še tisto fotko in to je to. Ja, sem videla in me je tudi zanimalo, ne, koliko pravzaprav si pridobila novih sledilcev in kakšni populaciji širiš to svoje, recimo poslanstvo novo ali pa nek aktivizem, delovanje. Ne, novih sledilcev na ta račun mislim, da ni. Uspem pa nasmejati svoje stare, ki me poznajo in pa mogoče koga prepričati, da to stori tudi sam. Predvsem pa potrditi tistim, ki to počnejo, pa so to počeli mogoče bolj tiho ali pa naskrivaj, da je to čist nenormalno početje, ampak to je zame nekaj, kar moraš narediti. Če pač srečaš v naravi odpadek, ja, če je to na barju, ker se mi velikrat sprehajamo, ker odložijo tudi
džakuzi iz prejšnje sezone, ne boš tega domov zvlekel, pa ampak boš pa vsaj obvestil pristojno službo. Ja, ampak sicer pa pač, če je nekaj tacega, kar lahko pobereš, pa pač pobereš. Ne? To se meni ne zdi čist nad spornega, res ne. Miha, kakšen je bil odziv tvojih prijateljev, tvoje družine, tvojega okolja, ko si se odločil, da boš pa vendarle svoj čas posvetil to vrstni dejavnosti? Ja, moja družina me pozna, tako da so, bom rekel, ta, tle ni bilo kaj dosti debat. Zanimivo, da so pa prijatelji me začeli spraševati, zakaj to počnem, ja. Ampak spet ona zgodba z kapljico v morju. Ne? Tako pravi, danes tega vprašanja več ne slišim. Je pa res, da, bom rekel, prezemaš neko odgovornost in postane tudi, bom rekel, del tebe, kdaj tudi obremenjujoče. Ne? Moramo priznati, bom rekel, organizacija takih eventov, bom rekel, tudi ne nazadnje vodenje društva, bom rekel, naravovarstvenega društva v času, ko ni financ, v času, ko bom rekel, to ni zanimivo, ja, na politično, ko govorimo, veste, to je pač na nivoju, bom rekel, nekih načeljih, je to, vsi smo pametni, ja, ne? Ampak, ko je treba iti iz komoditete lastnega kavča nekam, pa mogoče še držuje, a ne? Je to, bom rekel, kar velik, bom rekel, izziv in moram priznati, da za vse, torej, bom rekel, nekaj, kar jaz počnem, ampak tudi s tem moja družina, tako da so kar morali to nekako in ni vedno najlažje, a ne? Ampak jaz mislim, da moja Vita je največji moj sogovornik in dosti krat me prehiti, torej vidi že, njene mlade oči vidijo nadalje, če tati, poglej tisto in pobere. Ne? Tako da, moram tukaj priznati tudi, mi smo, starši smo največkrat največji krivci, da otroci tega ne začutijo. Ker če si predstavljaš svojega otroka, ki se bo je poslušal v šoli, kako ni prav, oziroma mene poslušal, bom rekli, pa rekel, da poberi odpadek. In on bo se bo zagnal in bo šel v priču staršev, ko brat pade, kot starš bo rekel, kaj delaš? Umazano, ne tikaj tega. Ne? Torej, vidimo eno ogromno diskrepanco med teorijo in prakso. Ne? Ja, starš mu otroku govori, pobira in to ni lepo, ni lepo. V trenutku, ko se bo otrok zagnal za eno plastenko, ki jo vidi in jo hoče pobrati, bo starš vik in krik. A ne? Tako da tukaj je res večgeneracijsko delo, predvsem na temu, da ne demoniziramo odpadka, ne, kot pravim. Tukaj je ta res, bom rekel, zelo velik doprinos in da se ozaveščanje ne ostavi pri ozaveščanju. Mi smo vsi že ozaveščeni, ampak moramo nekaj narediti, zato ker trendi kažejo na to, da ne gre v pravo smer. Ne. Torej, dejmo aktivno nekaj. Poberi odpadek in kot je Nina neka že prej rekla, človek, ki ga vidite, da pobera odpadek, on nikoli v življenju ne bo vrgo. On veliko o sebi pove. Ne? In tako da, jaz spet napravim, ne bojte se pobrati odpadka, da vas, tudi če vas nekdo vidi, bo samo veliko pomenilo, bo več povedalo o vas, ko povnemo, ko ga vidiš, ga spregleda. Ne? Tudi tako je vidimo. Ne? Tako da, pač, mislim, da tukaj so zelo pomembne stvari, ki jih lahko še naredimo. A ne? Dosti, kad rekel, ja, vas smo že naredili, kaj če to počnem? Veliko lahko naredim. A ne? Torej, one kapljice se lahko napolnijo, ker morja dobre volje. Ne? Tako da je prav, da počnemo to, kaj počnem. Pogosto ali vedno pogosteje slišimo, kako so morja onesnažena, kako pravzaprav populacije rib tudi izginjajo, pa tiste, ki ostajajo, so pravzaprav kontaminirane z nanodelci plastike in pravzaprav človeštvo pluva v svojo lastno skledo. Lahko mogoče postrežete s kakšnimi podatki, ki so en red flag ali pa nekaj bi rekla grozeča spodbuda za vse nas, da vendarle naredimo ta preskok, pa ne samo, da ne mečemo odpadkov v naravo, ampak da gremo ravno v to drugo raven in sicer, da, kako si že rekel, da ne demoniziramo odpadkov. Ja, mislim, če prav pomnim, eno, zdaj se mi redno sodelujemo tudi z Morsko biološko postajo. Ta moj naravovarstveno poslanstvo je tudi tlele vleče oziroma naravoslovno poslanstvo kot farmacevta v to neko raziskave. Z njimi tudi sodelujemo. Spomni se podatka, da tudi dejansko že 15% naših
rib vsebuje neke mikrodelce, pa lahko rečemo, da smo tudi v čistejših morjih, pustimo, bom rekel, kaj pomeni dno, ki je muljasto, ampak bom rekel, sicer ni tako obremenjeno z odpadki. Ne? Tako da ja, nažalost je in mikroplastika je zelo, zelo pomemben, vse pomembnejši dejavnik našega zdravja. Ne? In zavedati se moramo, da vrečko, ki poberemo, jo poberemo v enem kosu. Če jo pustimo v naravi, bo razpadla na 1000 koščkov, ki bojo končali lahko v ne, stotih bodisi ribah ali pa drugim živalih, ki jih na koncu končajo nas samih. In če ste kaj, bom rekel, spremljali medije v zadnjem letu, je zelo eskaliralo, bom rekel, ko smo iz te mikroplastike prišli na nanodelce, a ne, ki so jih pa najdli že od krvničk, placente, materine mleku. Ja, ja. Ne, torej, da si bila ena raziskava, da so že v spermi, predtem pa v, v postelici ja, za da, človeškega zarodka. Tako da ja. Ta mikroplastika prodira v okolje, pač primarna je tak razpade iz neke plastike, ki konča v okolju, sekundarna je pa tudi v industriji, ki se pojavlja in je v bistvu še mogoče tudi hujši problem, ker se trenutno še ne zavedamo. V športni industriji recimo je zelo pogosta, ne vem, futbol, trave, ne? Umetna trava je pač spodnji del je mikroplastika, ki kasneje pač prehaja v zemljo, kozmetika, ki jo na dnevni bazi odplakujemo v odtok, ima lahko tudi 90% mikroplastike. Skratka, v našem vsakdanjem življenju, v bistvu vsakdanje življenje naše je postalo v bistvu čisto plastiko. In je fajn, da se poskušamo tega, ker je tega res veliko, vsaj tam, kjer se zavedamo, da imamo te stvari doma ali pa da jih uporabljamo, pač da jih zamenjamo z nekimi naravnimi materiali. Je to tebi kot ženski, ki želiš in si vedno urejena in ki si pravzaprav nek naš zgled. Težko pravzaprav pri izbiri, ko odhajaš v trgovino, kaj izbirati. No, ali ne. So že pravzaprav tudi nakupovalne police in tako naprej polne možnosti in svobode za izbiro? Ja, definitivno. V bistvu, ko vstopaš na to trajnostno pot, mogoče jaz sem jo začela recimo bolj tako konkretno sem se v to vrla, ko sem dobila dojenčka, ki ga nočeš zaviti niti v plastiko, niti kemikalije, nič. A ne? Ampak potem, kasneje zdaj z razvojem tega zavedanja in industrije, je možnosti, da ti izbiraš naravne izdelke, ki so neškodljivi, ali pa vsaj veliko manj škodljivi, res velika. Predvsem pa, kaj začneš to spremljaš, vidiš, da tega rabaš res manj, kot ti drugi skušajo povedati. Vsega, pač urejenost človeka ni povezana s tem, da potrebuješ nova oblačila in novo kozmetiko in da rabaš res to vsak dan uporabljati. In prav v tem podcastu, ki ga danes mi trije ustvarjamo, je pogosto slišati, zdaj se spomnim doktorja psihologije Aleksandra Zadela, da urejeno življenje se skriva v odnosih med nami, med ljudmi in seveda tudi do okolja, ker človek je del okolja. Tako da zanimivo razmišljanje, ampak vseeno pod vprašanje. Včasih se je vezalo trajnostno naravnano življenje tudi nam nekoliko dražje življenje. Še vedno pravzaprav trajnostno, trajnostne dobrine ne konkurirajo navadnim dobrinam v ceni, so cenovno nekoliko manj dosegljive množicam. Zdaj, če gledamo na splošno, a ne, industrija, ki ni trajnostna in okolju prijaznejša in ki v bistvu skupca želi pridobiti s ceno ali pa izdelki in znamke, bodo vedno pripravljeni to ceno spustiti do minimuma, mogoče samo še do svojega zaslužka in dobička. Ne? To se dogaja in te izdelki so res danes poceni, pač majico dobiš za 1 evro. Če pa ti poznaš, kaj se skriva, kako je ta majica sploh narejena, iz česa je, koliko enih ur dela, da pride najprej rastlina na plan, pa potem v bistvu bombaž, pa da se to sprede iz dela, pripelje iz drugega konca sveta, ne, na zadnje proda v trgovini,
nihče ne bo to naredil za en evro. Ne? Trajnostni izdelki pa vse te stroške, tudi skrite stroške, ki jih mi ne poznamo, vključujejo. Večkrat pa vključujejo tudi neko sposobnost tega preživetja, podjetja preživeti na dolgi rok. Se pravi, da lahko je tudi sama znamka trajnostna, da lahko dolgo obstaja in tudi veliko krat, ko jaz pač s temi znamkami sodelujem, ugotavljam, da del svojega dobička lahko ne le samo v obnovo pač naprej investirajo, ampak tudi v neke okoljske organizacije ali pa aktivnosti. Ne? Je pa potem ta strošek tega izdelka seveda večji, ampak še vedno to ni nedosegljivo več, kot je bilo, ne? Ker je v bistvu ta trajnost ali pa trajnostni izdelki niso več samo butične stvari, so tudi že na večji industrijski ravni, tako da ja, premišljeno, lahko izbiraš take izdelke, ki so že dostopni. Vsekakor se pa spet vrnem na to, da ko enkrat tak izdelk imaš, ki je tudi bolj kakovosten in ko imaš hkrati zavedanje, da ne rabiš veliko, se ta denar pač prerasporedi iz ja. 100 majic za 1 evro na tako. Eno majico. Ne bom rekla za 100 evrov, ampak več. Tako. In tisto majico ja. Potem nosiš ja. Dolgo časa in zelo pogosto ja. In v omari ti ne visi 100 majic, ampak ti visi mogoče 5 in to je to. In si enako srečen, oziroma jaz zdaj, ko sem na tej poti, seveda še bolj. Nove premise je pravzaprav človeka, ki na nek način je v slovenski javnosti prepoznan kot obraz in stas pravzaprav mode in modne industrije, tako da zanimivo in zelo pomembno poslanstvo je imaš v tem trenutku, tako da res čestitam za vsa ta razmišljanja. Miha Vivoda, doktor farmacije, predsednik društva Naredi nekaj za naravo, organizator čistilne akcije skupaj za našo obalo, seveda z podjetjem Rio Mare, ampak tudi inovator, kot slišim. Ja, s kakšno inovacijo se ponašaš? Ja, zdaj nekako je vedno, sem ustrojen, premalo časa imam v življenju, tako da vse, kar delam, skušam delati nekako optimalno. Torej, da sem nekje, bom rekel, efektiven, pa tudi vsako stvar skušam nekako izboljšati pri sebi in podobno. Tako da, tle je ta moj naravovarstven, oziroma naravosloven, moja naravoslovna konotacija šla tudi v to smer, da kasneje ugotoviš, da človek, ki stanuje naslednje vrata, vidi, ti se nekaj čistiš, bom rekel, vode. Se rekel, ja. Vse veš, da se jaz ukvarjam z vodami. Se rekel, ja, pa krenem. In se začela pogovarjati po ne vem kolikih letih. Klasičen, bom rekel, medsosedski odnos. Medsosedski odnos, točno tako, ne. In sva mi začela delati, da se mi da sva idealni partner. Človek dela, bom rekel, na filtracijskih sistemih, za, bom rekel, države celo, ki imajo težave z mikroplastiko tudi na dnevnem nivoju, torej za preskrbe z vodo, a ne pitna voda. In v bistvu z njegovo pomočjo delava na razvoju analizatorja oziroma vzorčevalnike za mikroplastiko, ki bi bil, bom rekel, ekonomsko dostopen, predvsem pa, bom rekel, tudi prenosen. Ker moramo se seveda danes vzorčiti mikroplastiko, pomeni, da imamo 1 do 2 ogromni barki, ki vlečejo, bom rekel, čez, bom rekel, ogromne razdalje, mreže in podobno, tudi tolih ni najbolj učinkovito, ne? Hkrati ne smeš biti na ključnih delih, ne vem, kje so kakšne ribogojnice, kje so ljudje, a ne? In spet imamo neke kazalnike, ki mogoče niso niti relevantni. In mi smo rekli, ok, dajmo nekaj narediti, ki bo med ljudmi, nekaj, ki bo lahko nekam, kar ne more, neka velika ladja. A ne? In smo res začeli delati enem takem super bili kovčku, ki bo pa dejansko zmoril tudi, bom rekel, statistično relevantnost stvari, ki jih vam dobimo. Torej, če želimo nekaj uporabiti v raziskovalne namene, moramo vedeti pretoke, moramo vedeti, bom rekel, kakšne filtre uporabljamo in podobno. In vse to inkorporiramo v zgodbo, ki jo razvijamo. Tako da stvar, ko bi rekli moj, kaj res še eno stvar si dal napraviti. Tako da, ja, delamo tudi na temo. Tako da. Torej, to gre ta sport Billy Kovček, ki je ja. V bistvu prenosni vzorčevalnik. Tako, vzorčevalnik, tako. Ki bo prinesel neke podatke, ki jih boste potem analizirali in točno potem določili, kjer je pravzaprav ta onesnaženost
najbolj pereča, si tako predstavljamo lahko. In posebnost tega, da bo možnost tudi, bom rekel, čisto na nano, na nano delcih dela, torej tisto, kar zdaj dejansko presegamo že iz tega mikrodelca v nano, ki so pa direktno problematični, ker zaradi njihove majhnosti lahko direktno difundirajo tudi v telo, kar pomeni, da se v bistvu absorbirajo. Mm. Če smo včasih rekli, ah, si, če bom peden kostik plastik, bo verjetno tudi šel ven. Ampak nivo onesnaženja, ki ga danes vidimo s nanoplastiko, pa že dejansko prehaja v naše telo, kot smo tudi dejansko prej povedali, ki je vse to danes. Grozljivo. Ja. Grozljivo. In to nam spreminja DNK in to nam povzroča pravzaprav hude mutacije človeške. Nosi se boj marsikaj. Verjetno tudi bolezni, pač raziskave samega vpliva nanoplastike, bom rekla nekako, zaostajajo za tem, kolikor hitro to nanoplastiko mi uporabljamo v industrijah. Ne? Ampak vseeno začetki kažejo na to, da ima še večji vpliv kot mikroplastika, zato jih mi kot, ne vem, potrošniki ne smemo spregledati in čakati, da bo to enkrat zakonom zdaj pač prepovedano. Evropska unija je letos, ne vem, pač prepovedala mikroplastiko v izdelkih, ne vem, kozmetika, šport, vse to, ampak to se bo v naslednjih 8 letih v bistvu čistilo ven iz prodajnih polic. Poleg tega gre za mikroplastiko, ki je definirana samo kot trd delec manjši od 5 mm, se pravi, ne gre za nano plastiko, ne gre za mikroplastiko, ki je v tekoči obliki. Skratka, preden zakon nas zares zaščiti, je uporaba teh izdelkov že taka, da res škodujejo okolju, zdravju in na žalost moramo sami pač imeti to zdravo pamet in izbirati stvari, ki so bolj naravne in manj škodljive. Nika Vegar, Miha Vivoda, zelo iskriva sogovornika sta, še bi klepetala na to temo z vama in še o marsičem drugem, ampak nekako predlagam, da sklenemo ta podcast in sicer morda s kakšno anekdoto, s kakšnim zanimivim doživetjem, da bo mogoče še dodatno prepričal naše gledalce, poslušalce, bralce, da se vendarle odločijo za, bi rekla, bolj ekološko naravnano življenje, ravnanje, za nedemoniziranje odpadke, ali kako že si že rekel. Lahko se tudi dotakneš jadranja, ki si ga omenila, me tudi zanima, kakšen odstotek ali kako pereč problem predstavljajo jadralci. Ja, v bistvu tudi sama pač, ne bom rekla, da sem ljubiteljica jadranja, ker teh velikih kolov res ne maram. Mama rada jadranje, ko ga vidimo v reklamah. Ampak na tem otoku recimo imamo en zaliv, na eni strani je zaliv obrnen proti jug in ta je zelo pač onesnažen z odpadki, medtem ko je drug zaliv obrnen na sever in hkrati z drugimi manjšimi otočki zaščiten, tako da tja te odpadki iz morja ne prihajajo. Ker pa je to zaliv, ki je zelo primeren za jadralce, da prenočijo, da se tam zasidrajo, pa prihajajo odpadki iz jadrnice. Ne? In ja, pač to niso namerno vržene vreče smeti, da oni zdaj reče, ok, mi pa zdaj ne bomo še tri pristanišča, klele to vlačali. Pa, ampak, če pa slučajno odpihne plastičen kozarc, ki je Aperol bil že popit, ali pa ne ga ne lovijo, ne skočijo iz jadrnice. Ja, odpihne jim vse sorte stvari, ali pa prevrne se vse sorte stvari v vodo. Mečejo pač tudi te naravni odpadki, ne vem, lubenica, mi smo lani opazovali, lubenica se sama posebno razkroji v 3 tednih. Zakaj bi moral biti en otok onesnažen z vso hrano, ki so te jadralci tis dan pojedali in morajo se zavedati, da je v tak zaliv prihaja vsak dan nove in nove jadrnice in ta hrana pol nekje plava, plastične vrečke, ne vem, kljukice od perila, skratka, vse sorte stvari prihaja iz jadrnic, zato bi pač apelirala na vse, ki imajo radi jadranje in ker je to res nek tak šport povezan z naravo, da so bolj skrbni pri tem, kaj na jadrnicah uporabljajo, tudi na primer prašek za posodo, ki pol splakujejo v vodo tam, a ne, posodo, ko umivajo, bi moral biti biorazgradljiv, pa še to ima lahko kakšne eterična olja, pa to, ki škoduje notri življenju v vodi. Pa že malo bolj zavestno se tega jadranja lotijo, zmislijo ne samo na sebe, pa na svoj užitek, ampak tudi na naravo.
Drugače sem pa nekaj drugega hotela spremeniti, o demonizaciji odpadka. Izvolim. Pač moramo se tudi zavedati, da vse, kar mi vržemo v kanto za smeti, pravzaprav ni konec za to, kar vržemo. In to, jaz to sploh ne vidim kot odpadek. Ne? Kar mečemo v bio smeti, lahko postane humus, se pravi, ali pa kompost. Kar mečemo v, naprimer, konzervice od tun, ni treba, da jih takoj po uporabi vržemo v embalažo, tako kot se pri nas, ali pa še bolje bi bilo, če bi jih med kovinsko embalažo, lahko jih uporabimo za nekaj, kar nam ni treba kasneje kupiti. Naprimer, jaz iz teh konzervic Rio Mare s pomočjo odpadnega jedilnega olja naredim sveče in potem imamo za pozim. Sliš, je čudežno, aha, to je zelo enostaven postopak. Naliješ, odlična ideja. Olje se s pomočjo nekih voskov spremeni lahko v svečo, dodam sten iz bombaža in super. Vse skupaj spakiram v ta Rio Mare konzervico. Tako da o odpadkih moramo razmišljati kot o eni dobrini, ki jo lahko izkoristimo. Skakom domišljije, kreativnosti. Ja. Kakšne stvari zelo enostavno, kakšne malo teži. Ne pa na neki, kar v bistvu je tam zaključeno. Pokriješ pokrov za kanto in se iz tega ne da nič več naresta. Ne. Obstajajo tudi industrije, ki se s temi odpadki ukvarjajo in naprej izdelujejo vse sorte stvari iz kozmetičnih plastenk. Sem zdaj videla v Evropski komisiji v Bruslu, imajo izdelane pulte. Skratka, vse stvari so lahko še uporabne, ampak treba jih je pa pravilno odložiti, da se lahko tako naprej je. Reciklirajo. Wow, Miha. In tri pikice. A je sploh še kaj dodati? Je, sigurno. Ne, mislim, velik del tudi mojih misli si povzela. Dosti, kaj tudi mogoče si moramo vprašati, ali res nekaj potrebujemo. Mm. Ne? Torej, odrekanje je tista stvar, ki nam najtežje gre od roka. Ne? Torej, res, se bom kupil se tudi, ker je poceni. Poceni je, pa bom kupil. Mislim, da to moramo preseči. To. Cena za to je prevelika. Tako je. Tako. Cena, da ja. Kupujemo prepoceni. Ja. In to je zelo, zelo, zelo pomembno. Jaz sem mogoče tudi mogoče sem malo atipičen naravovarstnik, kako karkoli. Demoniziramo plastiko, pa korporacije. Nimajo veze z tem. Ker če mi ne bomo kupovali, tudi oni ne bodo delali. Oni delajo tisto, kar mi kupujemo. Tako da danes se skrivamo za plastiko, skrivamo se za korporacijami in mogoče kažemo z njimi na njih s prstom. Ne? Za vsako korporacijo je toliko in toliko ljudi, ki kupujejo njihove izdelke. Torej, če smo nečem proti, če smo, dajmo biti tako, da nehajmo to uporabljati. In na tak način bomo zelo lahko, brez nekih hudih besed, in nekih, bom rekel, hudih akcij, uredili stvari. Ampak pri temu odrekanju, odrekanju naše komoditete smo najslabši. Tako da, če želimo nekaj narediti, moramo začeti pri sebi, ne kazati s prsti na druge, kdo bi moral pobrati odpadek, kdo tega ne bi smel narediti, ampak kdo je tisti, ki je nekam odvrgal oziroma ki je nekaj kupil in to nepravilno v naravo odvrgal. Temu bi še dodal, da vsak izmed nas je vir neke nove ideje, mogoče pri nas, ki poberemo odpadek, mogoče pri nekom, ki ga zna toliko lepše, bom rekel, dodatno tudi pa boljše uporabiti, ampak mogoče bo pa tudi nekdo drug, ne vem, Greta Thunberg je šla svojo ozaveščevalno pot. Čakamo nekoga drugega, da najde neko rešitev in torej vsaka zgodba, vsaki dobri ideje se vedno pravi šteje. Bom rekel, nekako novi načini recikliranja, pridobivanja nečesa. To so vse stvari, ki, bom rekel, so vredne posluha. To so vse stvari, ki so trnove poti. A ne? In ko ti ljudje sprašujejo, a je to res kapljica v morju in a je to res vredno svojega časa, denarja in kakorkoli, ampak mislim, da tukaj lahko še res veliko naredimo, če se, bom rekel, prisluhne mogoče v takih debatah, kot je danes. Ali? Miha Vivoda, Nika Vegar, odlično sta postavila pravzaprav nam vsem ogledalo, potrkala na vest, na zelo prijazen, simpatičen,
način. Mislim, da bo to obrodilo sadove in je res, ko kažemo s prstom na nekoga, najmanj trije kažejo na nas same. In če naredimo en tak krog, jaz sama verjamem v krog in tudi narava je pokazala, da je v krogu tista prava moč, res je moč na vsakemu posamezniku, na nas samih. Se srečamo torej 2. junija, torej zelo kmalu, med Koprom in Izolo, na Supih, potem pa, kar se bo zgodilo, ali bomo popadali v morje v lepem ali v deževnem vremenu. Točno. A že kaj vemo, kakšno bo, mimo grede? Super. Super bo, vreme bo. Super, za supanje je vedno super. Je vedno super. Nika, hvala lepa, vse dobro. In ja, spremljam tvoje objave. Bila sem v nekem trenutku malo začudena, v kakšno zgodbo si se vpletla in ko sem te spremljala, mi je postalo všeč. Hvala. Še tako naprej. Hvala. Miha, tebi pa tudi vse dobro in naj te nič ne ustavi. Hvala lepa, lepo se meta, srečno. In seveda hvala tudi podjetju Rio Mare, ki je dal tako lepo pobudo, ki je nekako nas združil v tej ambiciozni, a smeli ideji, da bomo pomagali nekako ohraniti planet, zemlja, naša morja, naše oceane, vsaj približno tako lepa in čista, kot smo jih tudi dobili. Hvala lepa tudi vam za pozornost in ob naslednji priliki.